Predstavljamo vozilo Volkswagen ID.5 GTX, letnik izdelave 2023 z 12.000 proloženimi kilometri. Zaščita podvozja zadaj je nepoškodovana, zadaj desno, prema, vzmetr blažilnik odlično ohranjena, pa tako na levi, prema, vzmetr blažilnik vse v odličnem stanju. Podvozje in zaščita vozila odlično ohranjena, spredje levo, roka, manšeta, končniki ter razmetenje, vse odlično ohranjeno, prav tako na desni, roka, manšeta, končniki ter razmetenje, vse odlično v stanju. Odbijač spredje je nepoškodovan, platišče spredje levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022. Spet je 7 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022. Spet je 3 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Vozila ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022. 6,2 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredje desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022. 5,8 mm profila.